Lepo pozdravljeni v praznični ediciji Sladke akademije. Danes bomo pripravili eno izmed mojih najljubših sladic iz otroštva. Res je že dolgo nisem jedel in to je grmada, seveda v praznični preobleki. Poglejte, no, kot dve kepci sladoleda, tak zimski sladoled je ta grmada bela rekla, ne? Notri imamo kakavov biskvit, vaniljev biskvit sem pa spremenil in sicer začinili smo ga kot gingerbread piškote. Pa tudi v vaniljevo kremo, ki jo je notri kar precej, smo dodali oziroma bomo dodali med. Pa še orehi so zraven, ni to nekaj najboljšega. Pa en tak skriven preliv, ki ga zdaj ne bom omenil. Boste videli. Zdaj pa dajmo to sam še probati. Ja, wow, no. A gremo tole speči, pejte z mano. Začnemo s pripravo biskvita. Najprej vzamemo jajca, ki smo jih segreli na sobno temperaturo. Pri jajcih je tako. Ločiti na beljake in rumenjake jih je lažje, ko so hladna, ampak za peko je pa fino, da se segrejejo na sobno temperaturo. Najprej rumenjake damo v skledo mešalnika in jim primešamo sladkor. Tole zdaj stepamo kar nekaj časa, toliko, da bodo rumenjaki posvetlili. Ko so rumenjaki stepeni, jih damo na stran in v drugi skledi stepemo še beljake. Najprej stepamo samo beljake, da se pričnejo peniti, nato jim pa postopoma umešamo še sladkor. Stepemo jih do čvrstih vrhov. Takole, ko imamo beljake stepene do čvrstih vrhov, poglejte ga, takole pa vrh mora stati čist pokončno, bomo zdaj umešali noter rumenjake, ki smo jih prej stepali že, in vse skupaj premešali nežno. Potem pride pa še moka, moko na hitro premešamo in prav tako nežno razdelimo maslo za biskvit na dva dela in vsakega malce drugače začinimo. V stepene beljake zdaj počasi umešamo rumenjakovo zmes. Tole premešamo toliko, da se vse enakomerno poveže. Zdaj pa postopoma dodajamo še presejano moko. Kako fino zgleda tale masa za biskvit, zdaj jo damo pa na dva dela, jaz sem to že naprej stehtil. Ni nujno, da je pri vas tudi ista teža, se pravi dvakrat po 450 gramov mase imamo. Torej bom dal zdaj sem 450, lahko pa tudi seveda čist na oko tole stehtate. Evo ga. Vzamemo kakao in ga dodamo v polovico mase. Kakao je pa vedno dobro prej presejati skozi cedilo, da se znebimo grudic. Zdaj tole kakavovo maso razporedimo po pekaču obloženem s papirjem za peko in takole malce razpotegnemo, ne čisto do robov. Te drugemu delu biskvita bomo pa dodali mešanico začimb za gingerbread, tako da bo se skupaj malce bolj praznično in zimsko obarvano. Tega premešamo prav tako, kar takole nežno z lopatko na roke, tako da ohranimo čim več zračnih mehurčkov. Gingerbread biskvit, enako kot prejšnjega, razporedimo na pekač, obložen s papirjem za peko. Ej, kako sta lušna, no? Lepo začinjen in kakavo biskvit. Enega dajmo v spodno tretjino pečice, te drugega v zgorno. Pečemo pri 170 stopinjah ventilacija, ker sta dva, 15 minut, približno 15 minut. Vedno preverite z zobotrebcem, nekje na polovici pa obrnite, se pravi dajte zgornjega spode in spodnjega zgore, tako da bo enakomerno pečeno. Vmes, ko pečemo biskvit, pripravimo vaniljevo kremo. Mi ji bomo dodali še med, da bo vse skupaj bolj zanimivo, rečemo temu. Najprej si odtehtamo, odmerimo 7,5 decilitrov mleka. Strok vanilje lahko odpremo tako, da ga odrežemo na koncu, potem pa s topim delom noža pritisnemo in potegnemo po stroku. Takole bomo dobili ven vsa semena.
Zdaj pa ta skupaj s tolokom dodamo v mleko in to segrevamo. V ločeni skledi vzamemo rumenjake in jim dodamo med ter sladkor. Rumenjake, med in sladkor zdaj premešamo, tako da se vse fino poveže. Rumenjakom sedaj dodamo še moko in tudi to premešamo. Ko delamo jajčno kremo, moramo vroče mleko vlivati počasi k rumenjakom in to skozi mešati, kar pomeni, da nimamo več dodatnih rok. In lejte, kaj se zgodi. Takole se začne se vrteti. In imam en nasvet za vas, če slučaj niste vedeli, vzamete kuhinsko krpo, jo takole zložite v trak in jo date v spodaj, okoli sklede, v kateri boste mešali, kot neko gnezdo in voilà. A ni dober ta trik s kuhinsko krpo, meni je rešil že kar marsikatero zagato. Zdaj pa počasi in postopoma dodajamo vroče mleko k mešanici rumenjakov, s tem poskrbimo, da ne bojo zakrknili. Nato pa vso to mešanico zlijemo nazaj v lonec in skuhamo kremo. Med kuhanjem kremo ves čas mešamo, dokler se nam ne zgosti. Zdaj jo pa prestavimo na pekač, jo malce razporedimo, pekač ne bo širši, pokrijemo živilsko folijo, tako da se folija dotika direkt kreme in ohladimo. Zadnja komponenta naše grmade oziroma predzadnja poleg orehov je še preliv, mlečni preliv, s katerim bomo namočili biskvita. Tukaj imam 3,5 decilitre mleka, dodal bom 150 g sladkorja in pa deciliter ruma. Rum pa lahko seveda nadomestimo tudi z aromo ruma, če bodo to sladico jeli tudi otroci. Mleko in sladkor segrejemo le toliko, da se bo sladkor v celoti raztopil. Nato pa to odstavimo in umešamo rum ali pa aromo ruma, kakor vam je ljubše. Zdaj pa vzamemo beljake in jih stepemo v sneg. Ta sneg bomo uporabili zato, da z njim zrahljamo našo vaniljevo medeno kremo. Počasi jo dodajemo v mešalnik k beljakom in vse skupaj premešamo, ampak nežno, tako da se bo samo zrahljalo in ne zgubilo preveč volumna. Sedaj pa vzamemo pekač in van dodamo najprej kakavov biskvit. Tega prelijemo z mešanico mleka, sladkorja in ruma. Tukaj pri polivanju biskvita smo kar pogumni. Nato pa vzamemo kremo in kremo razporedimo povrh namočenega biskvita. Tako kremo kot mleko si razdelimo na 4 dele. Povrh kreme dodamo še mlete orehe in prva plast grmade je zaključena. Čez orehe položimo naš gingerbread biskvit in ponovimo vajo. Najprej ga namočimo. Nato čez razporedimo kremo. In povrh kreme, orehe. In to ponavljamo, dokler nam ne zmanjka biskvitov. Čisto na koncu pa grmado posujemo še z mletimi orehi. Grmado sedaj priporočam, da zavijete v folijo in jo shranite v hladilniku vsaj 24 ur, preden jo postrežete. Želim vam vesele praznike in dober tek!